Ja, tekma je bila zelo težka, dobro smo se pripravili na Olimpijo. Jaz mislim, da prvo polovico smo zelo dobro igrali v obrambi, skoro kot v napadu. Tretjo četrtino smo večkrat slabo začeli, so nekako prišli izrajali. Na koncu četrte četrtino smo držali našo koncentracijo na zelo velikem nivoju in zasluženo zmagali. Zoran, enako vprašanje tako tudi vam kot tudi Edu. Predtem se vam še pozna odsotnost s priprav, ko ste sodelovali na reprezentančnih akcijah? Ja, mogoče treba še kakšne par tednov, da se noter uveljavimo, da spoznamo par igralcev in vse bo drugače. Zdaj se počasi že navajamo na njih in komi čakamo na nove tekme. Zoran, hvala in srečno še naprej. Hvala. Kaj bo drugače na današnji tekmi proti Istri z Makabijo? Povsem druga igra, Krke. Ja, jaz mislim, da proti Makabiju nismo igrali tako obrambo kot danes, zelo agresivno. Držali smo se nekih principov v pick and rollu, zapirali smo centre njihove in imeli smo neko koncentracijo čez celo tekmo in to je cel ključ naše igre. In jaz mislim, če bomo tako nadaljali, bomo kar dobre rezultate.